Dober dan, prisrčno dobrodošli spet v knjigarni Celjske Mohorjeve, vsi vi in pa vsi današnji spoštovani gostje. Najprej seveda avtor nove pesniške zbirke, o kateri bomo danes govorili, dr. Marko Pišljar, gospod Peter Abram, ki je knjigo tudi likovno opremil, gospod Jožef Faganel, ki jo je pospremil za strokovno besedo, in pa gospa Alenka Höferle-Pelc, ki jo bomo danes predali njeni umetniški besedi in interpretaciji nekaterih pesmi. V februarju smo tik pred slovenskim kulturnim praznikom, tudi zato mislim, da je datum pravšnji za to, da spregovori poezija. Prav tako poseben občutek je za urednika, ko dobi v roke, bom rekla, zrelo poezijo. Leta 1921 je pri Celjski Mohorjevi šla literarni prvenec Marka Pišljarja Odsevi bližine. Glede na to, da se je pravzaprav od profesionalnega dela, tudi kot vodja bolnišnice v Idriji v tistem času poslavljal, pa je prišla na plan umetniška, pesniška ustvarjalnost. To niso bile prve pesmi, ampak to so pesmi zrele, ko jih dobiš v roke in tako rekoč skoraj pripravljene za objavo, in da veš, da bodo pri bralcu, ko jih dobi v roke, zazvenele, da bo duša se na njih odzvala, da jih bo srce razumelo. To je tudi za urednika zelo dragoceno, zato smo toliko bolj veseli. Tako, 3 leta kasneje, enaki zasedbi, nova pesniška zbirka. In tokrat se podajamo na šepet Križpoti. Gospod Faganel, izvolite, prosim. Hvala lepa za ta uvod. Ko smo se pred praznovanjem Prešernovega smrtnega dne zbrali v Mohorjevi družbi, da počastimo multimedijsko umetnino. Pred nami je zbirka pesmi Šepet Križpoti, zbirka, ki je dobila svojo umetniško podobo tudi v likovnem izrazu. Ne samo na naslovnici, ne samo na zadnji strani, ampak namenoma nisem štel. Tukaj je popolnoma uravnoteženo in dobili smo multimedijsko umetnino, ki je pa povezana. Pesmi so povezane z likovnimi, likovne s pesmimi, to se pravi, še malo pa bo umetna inteligenca prisotna. Zelo me veseli, da je med nami tudi poleg pesnika in zdravnika tudi gospod likovni umetnik. Pred mnogo leti sem eno slikco tvojo kupil, imam v kuhinji, in čisto vsak, ko pride noter, reče, kaj pa je to za ena fajn slika? In sicer od vseh generacij, tudi vnuki. To se pravi, imamo pred seboj za odseve bližine šepet Križpoti. Jaz sem pogledal, kaj je to Križpotje v slovar. Fran. Križpotje je prostor, kjer se križa, stika vse manj pomembnih, navadnih vaških poti. To se pravi, to ni križišče, to je prostor, kjer se stika vse manj pomembnih, navadnih vaških poti. In te navadne vaške poti so postale lepe pesmi. Za začetek bi prosil Alenko, da pogleda na uro in prebere pesem Čas. Sem pozabila, da rabim očala. Pa ti je posodno. To so zdaj najpomembnejše orodje za starčke, so očala. Ampak tudi za mladenke.
čas. Sreča se rojeva v bivanju, v srečanju z modrim nebom, s pomladanskimi vetrovi, z deževnimi kapljami v meglenem jutru. Sleherni išče svoje ogledalo v srečanju. Ko začutil je pogled, prepoznal vonj dlani in so spregovorila usta. Srce potrebuje čas za zrenje lepote. Mora poslušati, da se lahko umiri. Mora čutiti, da se zaupanje rodi. Čas tedaj postaja del naju. Zrak, ki ga dihava, voda, ki naju obliva. Pot, po kateri hodiva naprej. Prosim te, da kar stojiš naprej, ker zdaj je pa na vrsti pomembnež. Kdo izmed nas? Živel je v velikem svetu. Tisto jutro se je zbudil prezgodaj. Taval je po brezimnem vrenju misli. Stiska v prstih je odsevala smrt. Prestrašen je izgubljal tla pod nogami. Spoznal je zmoto. Bil je samo palček na lutkovnem odru. Igral je pod mogočnim soncem, nepomemben lastnik prevelike sence. Kazalci so bili majhni, dlani negotove, glas hripov. V jutranji svetlobi je nagnil svoj pogled in pri sopotnikih iskal razumevanje. Zaploskajte, ker bo spet ostala Lenka. Ki ima naslov Bukve v vetru. Pa nismo nič popravljali v knjige, ker niso mišljene knjige. Kot bukve na grebenu Križne gore nas upogiba. Prepleta roke in prsi. Dviguje besede razumevanja, mehča trdoto samovšečnosti. Trpljenje nas upogiba, bolečina bolezni, izguba umiranja, kot bukve v gorskem vetru nas upogiba. Kot bukve v gorskem vetru nas nagiba k koreninam zaupanja, drug drugemu nas razpira. In pesem je spregovorila. Kot se jezero ozira v pritok mogočne reke, v tišino temačnega meandra, v grobo valovanje penečih se voda. Kot potok posluša živahne ritme brzic in odmeva v vrhovih soteske govorica, mrmranje stoletnih smrek. Kot se nežni zeleni tolmuni zarisujejo v spomin voda in oči obarvajo besede s skrivnostjo globin. Marko, si zadovoljen z interpretacijo? Upam, da lepo bi bilo, da bi še ostale Karona prebrala. Ne, ampak zdaj se bomo pa prepustili, kako se zapisana beseda pesnika sliši. Veš, kje si izbral? Ja, prosim. Prostor, kjer se križa veliko manj pomembnih navadnih vaških poti. Križ potja. Po topoganu ponovjenih priložnosti drsim in iščem bližnic do prihodnosti. Prepoten v dojemanju dneva, od jutra do večera, utapljam se vsak dan. Kje je preprostost, da sega v bito svobode otroških misli? Ko poznal sem svojo dalj, mladostni pogled v jutranji zor,
Izza zavese vsakdanjega teatra rešilna misel ozira se na križpotja spoznanj. Oddaljenost postala je bližina, skrivnostna pot do resničnosti srca. Applaus. Zanimivo, da je prva zbirka imela naslov Odsevi bližine in po nekaj letih smo prišli na križpotja Vaška, kjer šepeta beseda. Pesmi je precej v tej knjigi. V tej knjigi je pa tudi veliko likovnih stvaritev. Včeraj zvečer sem rekel, zjutraj bom preštel, ali je uravnoteženo ali ni. Nisem preštel, ker je uravnoteženo. Enako veliko besed, pesmi, kot enako veliko podob. In tisto, kar mi je najbolj razveselilo, potem ko sem se ujezil na začetku, ko sem zaznamoval, katere pesmi bo kdo prebral, ni bilo kazala, ampak bila je samo vsebina po glavi. To se pravi, ne smemo brskati po pesniški duši kot po leksikonu in iskati to, kar iščemo iz svoje notranjosti, da pride ven, ampak se moramo prepustiti. Beseda, zapisana beseda, je pravzaprav znak, kaj ne? Ja, kaj pa ni znak? Je? Vse znak. Ja, ampak recimo, seveda je znak, ampak tukaj, če po zgodovini brskamo, ne? Vemo iz Svetega pisma, v začetku je bila beseda, ampak ne zapisana. Ko se je zapisala, je dobila pa tudi likovno podobo. In tukaj se prepleta oboje, slišano, mišljeno in videno. Likovni umetnik je v hipu nastala ta knjiga? Ne, seveda ne. Kaj ne rečemo? Jaz sem strašno enfak človek, ne, zdaj, ko gledam vas, me bolj zanimate vi, ker to moje delo, ki sem pravil tle. Vsak nosi v sebi eno celoto, ne pa vsem, ne jaz, ne kdorkoli drugi, ampak je zaključena celota, celovit je. Vsak človek je celovit. Če ni, potem ne živi, ni živ, ne. Tako da mene zanima samo to, da ko nekaj naredim, da ta stvar živi, ampak ta stvar ne zaživi, če v sebi čutim interes. Ne? Se čutim v sebi nek stranski namen. Pa jaz mislim, da je vse tako v življenju. Da mi živimo drug ob drugem, včasih smo živi, včasih nismo živi, ker smo, tako ko opazujem, sicer živim ven z mesta, dosti sam, ko se ozrem v ta živžav življenja, opazim ogromno interesa. To je tako nabito samopromocija, to je tako nabito s pomembnostjo, ampak trava ni pomembna, človek ni pomembna stvar, je bitnostna stvar. To je nekaj izvornega, živega, vrednega, je vrednota. Jaz pa kažem, da, ne vem,
ljudje smo se izgubili. Mi je žal, da to rečem, ampak pomembno nam je videti to, kar je videti. Risba ni dobra, slika ni dobra zaradi tega, kar je videti. Zaradi tega, kar je. Če je. In če je interes, tega ni. Sami presodite, a je kaj vredno ali vredno več. Ne. Ni moja naloga, da to promoviram. Ni naloga, da promoviraš, ampak ustvaril si, se dopolnjuje in od besed izgovorjenih pride v likovno in kjer odpreš, se ujema. Vendar ne gre za harmonijo sveta, to je iluzija. Ne da bi se posvetoval s pesnikom, sem si dovolil odpreti knjigo tudi na strani 65, kjer je pesem V viharju nasilja. Smo zdaj tu, v viharju nasilja. Pesem se takole začenja. Združila jih je smrt, obnemogle in sestradane v koncentracijskih taboriščih, postavljene pred strelski vod. Združila jih je smrt, padle v bojih za domovino in branilce domov, pobite in potolčene v breznih in rovih. Združila jih je smrt v vojni in po koncu jih je zbirala na tisoče in 10 tisoče. Mlade, prihodnost družin, otroke upanja in starce modrosti, nešteto nedolžnih. Sprejela jih je smrt v viharju nasilja, na okopih nasprotnikov, revne in bogate ni izbirala. Pustila je le pečat nečloveškosti morilcem, v dušah grizejo nema vprašanja umrlih, pečat grozen njim, ki so dvignili roke nad nedolžne. Pustila je pečat stiske materam in očetom, ženam in možem, hčeram in sinovom, prijateljem in sosedom. V globine duše so se vstisnile slike groze nasilja, nikoli ugasli ogenj krivic, enak pri vseh, ki so morali umreti. Kako brezčasno je spoznanje, ki blodi po našem narodu in se ne moremo odločiti. Ne vem, če te pesmi ne sodijo tudi v neko izročilo, ki izhaja iz spoznanj, kjer Peter živi tam na Primorskem. Tudi Marko ne prihaja iz gorenjskega konca. In ena od najdlje prodajanih knjig pri Mihorjevi so Gregorčičeve poezije. Vsake toliko časa se Simon Ozvatič odloči, da ponatisnemo. Ponatisnemo in odpremo z veseljem tudi pesem, ki jo vsi poznate. Se ne bom povedal cele, ampak odziv na njo. Nosi naslov Oljki. Začne se takole: drevo, rastoče v vinskem bregu, lepo zeleno v belem snegu, oj, drago oljkovo drevo, pozdravljam te srčno, srčno.
Marko, kako je odzvanjala ta pesem v sodobnem času tvoji duši? Oljka. Čakala nas je pred hišo 500-letna Istranka. Na kraških vzpetinah, naslonjena v zatrep zemlje, prikovana v kamnita tla. Strmeča v nebo, kot se mladost poganja proti soncu, z mladikami na skrivenčenem deblu prepleta veje v ustvarjanju in trpljenju. V vetru šelestijo oljčni listi. Našim srcem igrajo glasbo stoletij, šumijo, obdarjajo z mirom. Ječijo izpod zemlja korenin in z nevidnega obzorja mrtvih nežno sporočajo besede. Razkrivajo dušo prednikov. Korenine so srkale spomine, svetlobo in grenkobo, sprejemale bolečine. Vztrajnost se je prelivala iz korenin v grčavo deblo. Preživela je stoletne suše in vročino njenega objema. Pogovarjala se je s prihajajočimi in se jokala z odhajajočimi. Videla je vojno in videla je smrt. Bivala je s trpljenjem in srečo, z nevestami in ženini. Z oljem hranila tisočire, mlade in stare. Skromnost skrivila jo je k tlom. In Gregorčič zaključi, tedaj potihne za vsek dan srcami in sveta vihar. Nekako sta se ujela. Nisi mi ti povedal, ampak sem jaz pogrutal. V resnici nisem mislil, da bom napisal neko paralelo Gregorčiču, ker je prevelik. Prevelik in predaljnoviden in hvala, da ima tudi svoje rojake, ki vidijo naprej. In danes smo nekako v duhu na nek način zbrani, tudi tole sem vzel iz knjižne police. Ni bilo še tukaj predstavljeno, ampak je bilo v Celju predstavljeno, v domu svetega Jožefa, kjer je umrl moj soimenjak Jože. In knjiga nosi naslov Dopuščanje in odpuščanje ob Cedronu. Ali ni ta naslov odgovor na tisto vprašanje, ki se nanaša na pesem, ki se jo drzno brez soglasja avtorja izbrati za prezentacijo v viharju nasilja? Ali bomo dopustili, da priznamo, kar smo doživeli kot narod, da bomo lahko odpustili? No in tukaj bi kot lektor še en komentar povedal, zato ker so med nami tudi teologi. Rimski dopisnik, ko je o papežu poročal, zmeraj je povedal, da je papež govoril o odpuščanju. Ampak govoril je o odpuščanju. Ali znamo odpuščati? Lahko odpustimo, ko nekdo prizna. Kaj bomo odpustili, če nihče ne prizna? In Bog zna odpuščati in čakamo na odpuščanje, ne na priznanje. Mogoče bi jaz v tej priliki povedal svojo izkušnjo enega kongresa v Trstu, ki je bil namenjen psihiatrom psihologom iz Bosne, po Srebrnici. Glavna misel, ki je izhajala iz vseh ust predavateljev, je bila ta: potrebno je govoriti. Čim prej govoriti o teh stiskah.
Potem sem šel skozi vrata ven, pri nas v Sloveniji že 80 let, že 80 let nismo spregovorili. Ne vem, če vsi poznajo, kaj je to sprava, mogoče je to prezahtevna stvar. Ampak govoriti, spregovoriti. Seveda z vseh strani, ne samo z ene, ne samo z druge. Ne vem, kjera je kriva. Težko je reči. Pa imamo verjetno številni izkušnje pri svojih pobitih stricih. Marsikdo na obeh stranih, pa svojci niso, noben ni bil prizadet, oziroma vsi govorijo, ampak država ne spregovori. No, tukaj te bom popravil, država ne spregovori. Tisti ne dopustijo, kjer bi se dovedel, krivi ne dopustijo, da se spregovori in da bi lahko odpustili. Hvala. Zdaj se pa oglasite še poslušalci. Lepo vas vabim, da tele pesmi kakšno vzamete s sabo, da jo preberete kdaj zvečer, včasih tudi zjutraj, kot popotnica za čez dan. Izvolite. Prosim, gospod Lojze. Mikrofona, ne? Ja, Simon, pozdravljam. Če ne nobedim, bi pa jaz sem kdorkoli je reč. Ne, hotela sem samo reči, da nisem pričakovala pesmi, ki bojo obravnavale to tematiko vojne ali pa bolečine izven sebe, ker prva zbirka o bolečini, o bližini je bila bolj intimna, ne, tako sem jaz čutila, tako da sem, kako mi čakam, da bom to brala in pogledala in me res zanima, kam je šlo to premišljevanje. To sem hotela reči. Hvala lepa. Pozdravljeni in hvala za priliko za nekaj besed. Markotu čestitke k novi zbirki, predvsem pa k spoprijemu k tistemu, kar je v nas, pa če o tem govorimo ali pa ne. In bom povedal nekaj, kar me je pred parimi leti pretreslo. Tukaj smo več ali manj ljudje, ki nimamo z drugo vojno, z revolucijo in z bratomorjem neposredno nič. In ko sem se jaz na Facebooku oglasil, rojen leta 1948, ob nekem dejstvu, ko je upala neka naša pevka na nacionalni televiziji izgovoriti besedo Bog. In to s hvaležnostjo, ker je zmagala za Emo. Jaz sem takrat to komentiral in javila se mi je neka gospa, pol mlajša od mene, ki je rekla, jaz izhajam iz družine, v kateri je moj prednik sodeloval pri poboju na Šentjoštu in je povedala tudi veliko številko. Je rekla, in jaz vas prosim, da mu odpustite. Rekla, jaz težko živim s tem, in jaz sem potem razmišljal, kdo sem jaz, nisem poznal, ne poznam tega človeka, vem za huda dejstva, nimam neposredno nič, ampak sem jo pozneje, bi rekel, razumel in sem ugotovil tudi, da so ljudje na Šentjoštu odpustili. In jaz sem potem rekel, kdo sem jaz, če tudi nimam neposredno nič s tem, da bi se šel neodpuščanje. In so se potem dobila in se pogovorila. Potem smo imeli pa v Podutiku en pogovor s patrom
vrabcem, ki ga poznate, frančiškanom, Petrom, ki je egzorcist, in je rekel: Lojze, ne boš verjel, koliko dela imam jaz s to zadevo, s tretjo generacijo, ki nima nič. To govorim tudi z mislijo na to, da imamo pred seboj strokovnjaka za duševne zadeve. Ne? In rekel, zločini 2 generacij naprej mučijo današnjo mlado generacijo. Je rekel, tolikih hodih meni iz Slovenije, iz Hrvaške, da ne morem vsega za sproti postoriti. Zakaj sem to omenil? Zato, ker je bilo geslo pred kakšnimi 30 leti, to je zadeva une generacije, to se nas ne tiče, dost imamo in tako naprej. Slišali smo tudi pozabimo preteklost. Ne? Ampak tudi da ta dan govori o tem, da so to take zadeve, ki jih ne moreš odpraviti z gesli, ampak z enim zelo ponotranjenim in odpuščajočim stališčem. Hvala. Jaz bi se še dodal, ali pa potrdil to misel. Jaz govorim pravzaprav o pobitih na vseh stranih, na obeh stranih. To je en poudarek, drugič je pa ta, da je resnica, da se ne da pozabiti. Ko kakšni rečejo, pa dajmo vrš čez ramo in začnemo živeti znova, pa naprej, tam ne pozna osnov psihologije. In danes vemo, da se transgeneracijsko prenaša vse, dobre in slabe izkušnje. Jung je govoril o arhetipu. Arhetip so spomini takih težkih stvari. Na levi in na desni. Hudo je. Ampak govor, da to ni res, oziroma da lahko pozabimo, to je, ne vemo kaj, to je milo rečeno. Ena huda stiska več. Lahko daš. No, tukaj smo slišali različna stališča. Kot neduhovnik, kot preprost vernik. Če sem želel, da mi odpustijo, sem moral priznati, da sem grešil. In te besede, te misli bi morale napolniti naš prostor, da bi lahko odpustili. Priznanje in odpuščanje. Dopustiti, da bodo lahko priznali. Pa nočejo. Izvolite, svetujem, da berete te pesmi, da upoštevate tudi, da je med nami vrhunski umetnik in psihiater in učitelj, tudi ne samo za duševno zdravje, ampak tudi za poezijo. Marko mi je enkrat zaupal, da mu je pokazal Felcu svoje pesmi, pa Felc ni bral pesmi, ampak je dal dobre nasvete, ne? Ja, moje pisanje je tam iz 90-ih let naprej, pravzaprav. Leta 2008, ko je odhajal, sem sam pri sebi rekel, zdaj mu pa moram pokazati. Se bi bilo škoda, da ne bi tak strokovnjak, tak pisatelj z veliko kilometrino to prebral. In ta recenzija je bila ostra, to ne delaj, to dej opušči, pojdi na globoko. Ene pesmi so pa, a veš, biseri. No, takrat naprej sem pol pa iskal način, da bi jih izdal. Zdaj niso vse biseri, upam, da bo pa saj kakšna se dotikala. To si vsak želi, slikar tudi. Tale slikar se dela, kot da ga nič ne briga, ampak če je to prebral pa slikal, ga je presneto brigalo. Slikar se ne dela, da ga nič ne briga.
to niti najmanj ne. Samo slikar je, kaj ne vam rečem, selekcionira zelo veliko rad, je rad pozoren do samega sebe in zelo rad selekcionira svoje misli, občutka, ne, in vzpostavlja tudi odnos do teh svojih občutkov in teh svojih misli. Ne. In ni vsak odnos dober, ne, tudi v osebnem, ne, do samega sebe. Zato se vrnem na začetku, kar sem rekel, ne, danes vidim to družbo tako, odvisniško družbo. Se pravi, ljudje se na prvi šus identificiramo s tem, kar mislimo, da smo. Se ne soočamo. Pa to ni zdravljenje. Se pravi, soočati, to je prva stvar. Kaj šele umiriti, pogledati in največkrat, mislim, če imam srečo, ne vidim več. Ne, in sem toliko pozoren, da pride določena misel, ki se mi zdi vredna. Ne, in nastane pa ne, tudi risba ali slika ne nastane, če imam kakšna stranska, ko imam neka stranska koristi od tega. Kakršnakoli. V tistem hipu mora biti samo ena stvar. Resnica. Da to, kar delaš, je res. Ne? Vse, o tem se da dosti, bi lahko ogromno govorili, ne? Sej, v tej knjigi je z besedami in slikami povedano marsikaj. In kakor knjiga nima natančnega kazala pesmi, kar mi je delalo težave, ko sem zjutraj listke noter dehal, pa žal sploh nima, koliko je likovnega dela. Koliko je poleg umestnih večbarvnih slik tudi umetnin z linijami, ki povezujejo na nek način besedo s tem, kar doživljamo. In Alenka je odprla. Glejte. To se pravi, ne vemo, kaj je vse v tej knjigi. Zato je nemogoče, da samo ostanete tukaj, ampak nujno morate vzeti knjigo s seboj. Marko bo pa podpisal. Pa ne samo Marko, ampak tudi Peter, hvala, ker si uganil, da se ne moram spomniti imena. Odslej, ker imam diagnozo, da nimam demence, zlahka pozabljam. Hvala lepa. Najlepša hvala vsem gostom. Na različnih točkah se naše poti križajo, ne? In se mi zdi, da na tem križpotju, kjer smo se danes srečali, je zašepetala kakšna tema, ki morda v zbirki ne prevladuje, nikakor ne, ampak očitno je danes nagovorila, tako da ja, veliko tega ostaja, še izziv za branje. Pesnik nekje piše, da srce potrebuje čas za zrenje lepote. In če kaj, knjiga zahteva čas in knjiga daje razkošje časa. Zato vas zlasti pred slovenskim kulturnim praznikom vabim k branju. Vabim, da knjigo vzamete v roke. Tudi ta je danes na voljo po nekoliko nižji predstavitveni ceni in v mesecu februarju je Celjska Mohorjeva znižala ceno poeziji marsikatere knjige, tako da vabljeni, da tudi po tej ponudbi malček prebrskate. Da pa slovenski kulturni praznik ne bomo praznovali samo smrti našega največjega pesnika, jaz ob tem rada pomislim tudi na 9. februar, ko je bil pa rojen Franc Saleški Finžgar. In danes teden vas vse vabim ob istem času na isti kraj, ko bomo predstavili monografijo o Francu Saleškem Finžgarju, ki je konec prejšnjega leta išla v sodelovanju s Slovensko akademijo znanosti in umetnosti. Z nami bo akademikinja doktorica Marija Stanonik, pa doktor Janez Bogataj, doktor Janez Gril, doktor Branko Šuštar in še marsikateri izmed ustvarjalcev te bogate monografije. Tako da skupaj zremo
literaturi in lepoti naproti. Hvala lepa. Da bo po Prešernovem dnevu takoj tudi Finžgarjev praznik. Poleg napovedanih bo prišel tudi Jožef Faganel. S posebnim razlogom. Bom pa povedal naslednji teden. Lahko samo še poveste, zakaj sta dve različni knjigi tukaj, ne vidim, brat. Je to ena knjiga v različni? Ja, morate očala dati boljša gor, če ne pa pridite pogledati. To sta dve zbirki istega avtorja. Aha, prva pa zdaj zdajšnja. Ja, pa je dopolnjena. Tretja bo tudi po mojem vztrajanju enaka kombinacija slike in besede. Glej, Marko, da boš napisal. Smo se pa že menili, da boš šel na novo področje, ne samo za starčke, zdaj piše veliko tudi za naše vnuke. To je težje, ampak bo bolj potrebno.